Zbrane je v uvodu najprej nagovorila županja občine Grad Cvetka Ficko, ki je hkrati izrazila zadovoljstvo o uspešnem dokončanju objekta režijskega obrata. Današnja slavnostna seja je namenjena vsem vam, drage občanke in spoštovani občani, ki skupaj z nami gradite občino. Delovanje lokalne skupnosti je določeno z zakonom, prav tako tudi povprečnina. Proračunska postavka, proračunska sredstva so namenjena za enakomeren razvoj občine in so vedno uporabljena gospodarno. V občinskem glasilu lahko prebirate o vseh nivojih delovanja lokalne skupnosti, tako o pridobitvi sredstev, o vseh financiranjih, kakor tudi o družbenem življenju. Ko s posameznimi odbori pripravljamo predloge za proračun, se vsi skupaj zavedamo, da imamo veliko potreb in želja za razvoj občine. Vendar nam država s povprečnino, ki nam je namenjena, ne nudi možnosti za bistveni razvoj. V razpisih, ki objavljajo posamezna ministrstva, so prevečkrat zahtevana merila, katere pa manjše občine ne moremo izpolniti. A kljub vsemu naj izrazim zadovoljstvo, da smo uspešno dokončali objekt režijskega obrata. To je pridobitev za celotno občino, saj smo s tem pridobili ustrezne prostore za delavce in prostore za mehanizacijo. V proračunu občine Grad imajo po besedah županje predvidene še nekatere druge investicije, ki se bodo začele izvajati v drugi polovici leta. Večja investicija, ki je prav tako pomembna za celotno občino, je izgradnja novega zbirnega centra pri Gradu. Potrebno pa bo tudi planirati razvoj občine za naslednja leta. V proračunu je večji delež sredstev namenjen obveznosti iz pristojnosti občine, le manjši del pa je namenjen investicijam. Vsekakor se kaže potreba po izgradnji vrtca pri Gradu, za kar ima občina pridobljeno pravnomočno gradbeno dovoljenje. Pri tem projektu računamo tudi na sredstva države. V nadaljevanju je županja povedala, da bo v prihodnje potrebno sanirati tudi najbolj poškodovana zemljišča oziroma plazove, ki so nastali po lanskem neurju. Tudi v teh primerih pričakujejo pomoč od države. Še vedno pa je potreba tudi po obnovi cestne in druge infrastrukture, spodbujanju gospodarstva, kmetijstva in društvenega življenja. Lokalna skupnost smo ljudje, ki z medsebojnim sodelovanjem gradimo občino Grad prijazno za vse, je v svojem nagovoru povedala županja. Ob tem pa podpiramo tudi delovanje naših društev, ki na različnih področjih povezujejo ljudi. Ponosna sem na vas in se vam zahvaljujem za vaš trud. Slavnostna seja je namenjena vsem vam, spoštovane občanke in spoštovani občani, posebej pa dobitnikom priznanj, ki svojim delom tekom let prispevate k razvoju in prepoznavnosti občine. Vi ste jih izbrali, da se jim vsi skupaj zahvalimo za njihov trud in delo v lokalni skupnosti. Vsem dobitnikom priznanj iskreno čestitam. Iskreno čestitam tudi vsem uspešnim učencem, dijakom in študentom za vse dosežene uspehe z željo, da vaše znanje in ustvarjanje pusti pečat tudi v naši občini. Iskrene čestitke namenjam tudi vsem mamicam in atijem za vaše najmlajše družinske člane. Želim vam veliko otroškega smeha, medsebojne ljubezni in radosti. Zahvala za dobro delo velja tudi vsem mojim sodelavkam v občinski upravi in vsem zaposlenim v režijskem obratu. Osrednje prireditve se je udeležil tudi Damijan Zrim, poslanec v Državnem zboru Republike Slovenije, ki je povedal, da je 24. občinski praznik občine Grad praznik skupnosti. Danes, drage občanke in dragi občani, ne praznujemo obstoja vaše občine, ampak praznujemo skupnost, brez katere občine ne bi morala obstajati. Zato je danes praznik vseh vas tukaj v Vidoncih in širše. Praznik skupnosti, ki jo s svojim delom bogatite in razvijate.
Slovenijo smo zgradili skupaj in le skupaj jo bomo lahko ohranili in naredili še boljšo, kajti država ni last političnih strank, ne levih, ne desnih. Odprtost, strpnost in solidarnost niso znak šibkosti, temveč so predpogoj za napredek. Če bomo izlučevali, odrivali na obrobje, čeprav vsakomur izmed nas ne bomo zagotovili priložnosti, da izkoristi vse svoje potenciale, potem smo obsojeni na propad. Počasen, a gotov. Različni pogledi na prihodnost nikakor niso ovira, temveč so vir energije, ki družbo krepi in s katero lahko naša družba postane še boljša. Uspešni bomo, če bomo vsej različnosti znali stopiti skupaj. Z veseljem, spoštovane občanke in občani, spremljam vaše napredke in investicije, ki vas kot občino gradijo in utrjujejo. Zgledno ostalim občinam ste investirali v nov režijski obrat, brez katerega je vsaka občina nemočna. Ob vseh večnih naravnih nesrečah in pojavih, ki smo jih priča doma in v okolici, ste vložili v zaščitno opremo in reševanje. Z novo cisterno pregrado niste povečali zgolj svoje varnosti, ampak ste prispevali k večji zaščiti celotnega Goričkega. S svojim znanjem, svojo naravo in vlaganjem ste spodbudili tudi razvoj butičnega turizma z vrhunsko kulinariko, na kar ste lahko ponosni. Spoštovane občanke in občani, zaupam v vaše spretnosti in vem, da zmorete uresničiti svoje sanje, ker ste dovolj samozavestni, da si zastavljate najvišje cilje, ker ste dovolj pogumni, da si priznate svoje napake in ker se zavedate odgovornosti do prihodnjih generacij. Jaz vam ob tem vašem posebnem prazniku želim iskrene čestitke vsem nagrajencem, dobitnikom nagrad. Za aktivno in predano delo v lokalni skupnosti ter za požrtvovalno delo na področju gasilstva in športa sta plaketo občine Grad prejela Štefan Bernjak iz Vidonec in Franc Šalamon iz Donjih Slaveč. Po uradnem delu je sledila še zabava z ansamblom Roka Žlindre. Medsebojna pomoč, skupno delo in zaupanje naj vodijo občino Grad še naprej, je ob koncu nagovora dejala županja občine Grad in hkrati ob 24. občinskem prazniku izrekla čestitke in zahvalo vsem občanom občine Grad. Srečno in pogumno naprej, občina Grad.